Med poletnimi počitnicami so merili energetsko ustreznost, v nadaljevanju pa sledi večji zalogaj, pravi Pickova. Nujno je zamenjati celotno streho, potem zamenjava oken s ustreznimi stenami ob teh oknih in pa električno napeljavo. V šoli že več let opozarjajo na nevzdržno stanje, a se doslej ni veliko premaknilo. Pravzaprav s temi zamiki je bilo zamišljeno, da se v tem koledarskem letu pripravi vsa dokumentacija. Gradnja pa bi potem stekla prihodnje šolsko leto. Ne prihodnje šolsko leto, prihodnje koledarsko leto. Novomeška podžupanja Mojca Špec-Potočar pojasnjuje, da so naročili pripravo sanacijskega dokumenta, ki bo osnova za pridobitev projektne dokumentacije ter za izvedbo del. Seveda je najprej potrebno sanirati streho in v dogovoru je, da glede na terminski plan, ki je v začetku prihodnjega leta, se sanira streho in nato potem skladno s sanacijskim programom tudi vse ostale potrebne aktivnosti, ki so vezane na energetsko rabo in seveda tudi na sanacijo same stavbe kot takšne. Sredstva za projektno dokumentacijo so zagotovljena, dodaja Špec-Potočarjeva. Naložba pa se bo začela prihodnje leto, ko bo tudi uvrščeno v občinski proračun. O njeni vrednosti je ta čas še težko govoriti, saj čakajo na sanacijski program, bo pa prav gotovo precejšen finančni zalogaj. Prav gotovo, ker pač sama stavba je celovito treba prenoviti in treba je strokovno pristopiti, treba je narediti podlage takšne, da je lahko možno sofinanciranje tudi iz sredstev drugih razpisov za energetsko sanacijo te stavbe. Sicer pa je občina naročila pripravo sanacijskega programa za vse šole.